No, temu, temu se pa lahko reče razgled v piko. Jebem ti. Spet se nekaj pakira. Ja, Tomaž, kam greš pa zdaj spet? Grem za vikend na Krk, mal morčka pogledat. Pa če je kaj novega v kempu, kjer imamo prikolico. Če je čez zimo vse ostalo celo, ali je vse polomil. Opa. Kakšen vreme, midva pa na morje. Upam, da bo dol kaj boljš. Bomo videli. Dan. Hvala. Hvala. Jo. Tlele na morčko je pa dosti lepše. No, temu, temu se pa lahko reče razgled v piko. Ovčke! Dan! No, vse je tako, kaj je bilo. Nič ni polomil. No, evo. Tole je tale naša vila. Tlele imamo jedilnico, tlele noter imamo kuhanco. Ta prva spalenca tlele v baldehinu. Pa še master bedroom v prikolci. Malo je temno, ker nam je ta glavna luč crknila. Sosedov pa nobenih. Vse je prazen. To je pa itak normalno. Vse je šele maj. Kaj se mi je pa danes zjutraj zgodil? To pa moram povedati. Jaz se lepo vozam, še cel zaspan. Cel za liman. 1.50 na uro, to kaj je bila omejitev. In kar naenkrat mi en avto iz stranske ceste napolno zavije na glavno. Jaz ti zgledam, mogoče se je zmotil, se bo ostal. Ne, on zavije. In me lepo napolno iz sil. Nasprot je šel pa en džip, ne vem kateri je že bil. Jaz ne vem, ne vem kako sem to odmotal. Ni mi, jaz sem še zdaj, ne. Avto je bil takole, on je šel tle nasprot, jaz sem pa nekako takole min. Jo, bogi zelenček. Kaj bi lahko bilo zdajle z njega? Če ne drugega, me je pa vsaj orang zbudil. Bolj kot vsaka kava. Tole bo pa nekaj dobrega. Zdaj greva pa jest. Tako da lepo se mejte, pa se vidimo jutri. Čau. Dobar tek. Dobro.